To je tvoja slovenska doza interneta. Renato je začel izvajati svoj plan uničenja kampa. Našel je načrt vodovoda in izkopal luknjo do cevi. Nato pa s krampom uničil cevi, tako da so se pomešale z zemljo in je tako vsa voda v kampu umazana. Medtem pa je Meri bila namenjena pod tuš in je v gozdu ob sanitarijah zagledala nekoga v temi. Tako je pomislila, da je Renato, ker je po obrisu telesa izgledal tako kot Renato. Klicala ga je, a se nihče ni javil. Zato ni bila prepričana, kdo je. Renato! Tako, ko je skočila pod tuš, jo je zalila umazana smrdeča voda. Kar je bilo Renatovo maslo. V kampu so tako celo noč odpravljali te težave, sanitarija cevi niso morali urediti sami, zato še vedno ni pitne vode in se čaka komunalo. Meri še vedno suni Renata, da je kriv za tole za devico. A je bil Renato ali ne? Daj to ne vem. Sam ta človek je nosil krmp pa lopato. Mark in Lara sta po čiščenju sanitarij odšla v vodo in seveda nadaljujeta svojo zgodbo ljubezni hihi. No Meri pa tale zadeva z vodo ne da miru in odide do Renatove parkolice, Kejr pa izve nekaj zelo zaskrbljujočega. Namreč sliši pogovor Renata in pečnika ojoj. To ne bo več razmajenih parkolic, ampak nov luksuzni apartman. Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.